Dober večer in prijeten pozdrav vam želimo, spoštovane gledalke, dragi gledalci. Lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Gost tedna. Moja nocojšnja gostja je mama, babica, učiteljica strokovnih predmetov v pokoju, avtorica delovnih zvezkov, državna nagrajenka za življenjsko delo v srednjem šolstvu, inženirka. Alenka Knez, lepo pozdravljeni. Tudi z moje strani lep pozdrav vam in gledalcem. Strokovna javnost vas dobro pozna. Kako pa bi se predstavili našim gledalkam in gledalcem? Vem, da je težko govoriti o sebi, kaj bi rekli. Ja, najbrž me najbolj zaznamuje to, da sem učitelj po duši in srcu in da me ta strast pravzaprav vseživljenjska nekako ne jenja. Svoje bogate izkušnje s poklicne poti v srednjem šolstvu ste v zadnjih 10 letih uporabili pri pomoči šoloobveznim otrokom. Pred časom ste podrobno preučili, analizirali vse učne standarde, nacionalna preverjanja znanja, tudi belo knjigo in druge dokumente za pouk matematike v prvem triletju osnovne šole. In rezultat vsega tega je portal SOS Šola. Kako bi ga predstavili? Ja, tako kot ste rekli, ne, to se pravi, opazovala sem že na koncu svoje poklicne poti, da izginja temeljno znanje matematike in potem, ko sem imela priložnost pač skozi svoje vnuke tudi opazovati 9-letko, sem pravzaprav opazila, da to znanje matematike nekako izginja predvsem ta rutina in da se posveča nekemu razumevanju, vendar da potem v končnem seštevku, ko sem šla gledati, kdaj pravzaprav so te prelomnice, je to mogoče zdaj 8. razred ali je 7. ali je 6., sem prišla do prvih 3 razredov. Torej matematiko in takrat sem začela silovito gledati matematiko prvih 3 razredov in najprej mogoče je bilo to, da sem šla gledati nazaj zgodovinske korenine naše matematike in sem prišla do dr. Franca Viteza Močnika, naše gore list izpred 200 let, ki je pridobil naslov Viteza pravzaprav zaradi tega, ker je on za celo Avstro-Ogrsko pisal učbenike. In potem sem si rekla, ja pa presnet, pa se ta matematika je v narodu, se ne more kar tako zginti pri otrocih, ki so zdaj vsaj na videz bolj bistri in bolj hitri, kot smo bili mi včasih. Portal SOS Šola je torej namenjen učenju matematike. Snovalci portala, vi, Sašo in dr. Jure Knez pravite, da je temeljno znanje matematike pravzaprav pomembno za vse življenje. In od tod ste izhajali. Ja, ugotavljali smo, da pravzaprav tle k temu portalu bi dodala še Katarino Beber, ne, zaradi tega, ker je ona bila pa oblikovalka in midve sva skupaj ure in ure snovali in sedeli in načrtovali in v bistvu smo naredili to zaradi stiske staršev. Ugotovili smo, da je ta otrok v 1., 2. in 3. razredu tako majhen, da on pravzaprav niti ne more povedati, česa ne razume. Starši samo vidijo, da nekaj ne gre. In ker so upleteni starši najbolj, seveda poleg učitelja, so najbolj upleteni v, kaj bom rekla, pri izdelavi domačih nalog, smo ugotovili, da potem nenadoma starši več ne upajo, ne znajo, ne morejo pomagati. Tudi tisti, ki hočejo. In smo rekli, pa dajmo zdaj za te starše nekaj narediti. Da bo zvečer ob 6, ko mora otrok zjutraj imeti nalogo in se potem tam obada z neko nalogo, da bo lahko si on pomagal. In ta portal je zdaj sestavljen pravzaprav iz 3 delov. Sestavljen je, ali pa lahko rečemo, iz 2. Prvi je popolnoma brezplačen, kar pomeni, da recimo starš pogleda, da ima vzeti recimo 2. razred, prehod števila do 100, recimo takrat, ko začne se števati števila do 100, pa je recimo brez prehoda čez 10 ali pa s prehodom, pogleda v zvezek, potem gre na naš portal, odpre 2. razred seštevanje recimo do 100 s prehodom in sprinta ven en sam list. Mi nismo naredili teh nalog, na tržišču je enormno veliko. Ti starši in otroci bi morali imeti 50 ur dolg dan, ne 24.
pa da ne govorimo, da so še drugi predmeti. In potem on sprinta list, stiska list in potem da otroku reševati takrat, ki je spočit, ki je prvol in potem otrok reši te naloge. Takole dol so nalogce napisane. No, in takrat, ko otrok reši nalogo, mu vi lahko pomagate ali ne, skratka ste zraven njega. In ko otrok reši, tudi če narobe, naredi kljukco, kar pomeni, lej, jaz sem naredil toliko, kar znam. In potem vi otroka pošljete na sok. Torej, nikoli mi otroka ne posedimo za računalniški zaslon. In potem starš sede nazaj za računalnik in pogleda praktično drugi del tega portala, kjer je pa analiza tega lista, ali je otrok dobro, srednje ali slabo reševal. Pa so napisani ne rezultati, mi ne podcenjujemo starše, to znamo pa vendarle vsi računati, ampak je napisal, otroku sem moral večkrat pomagati, pri tretji nalogi ugotoviš, da tomu pa ni šlo. To se pravi, da ti postaviš diagnozo za svojega otroka, za točno tisto snov. In potem seveda, to je tako pri zdravniku, ne? Ti greš tja, poveš svoje težave ali jih pogleda, potem ti postavi diagnozo, ampak to za tebe ni dovolj. Kar pomeni, treba je dobiti tudi zdravila. No in pa smo rekli, zdaj idemo pa še za strani za starše narediti. Kaj pa zdaj, ko bo rekel, aha, to pa ne gre, kako mu ne pa pomaga. No in smo naredili še te strani za starše, če lahko povem, 25 evrov na leto, toliko kot smo rekli, neko društvo, neka članarina je pa prispevek, kjer pa lahko bolj globoko, bolj utemeljeno vidi, zakaj otrok ne ve, kako mu lahko pomaga, kakšni so postopki in tudi, kaj je zapisano v učnem načrtu. Veste, v učnem načrtu je zapisano za prve tri razrede, dokler otrok potrebuje pripomočke, mu jih moramo v šoli dovoliti. Vi, če si zlomite nogo, kdaj odvržete birglo? Takrat, ki jo ne rabite več. Otrok s prsti to naredi tudi takrat, ki jih ne rabi več. Dokler jih pa potrebuje, pa to ne bi smelo biti, da jih potem skrije pod mizo, ker se počuti manj vrednega, ker temen marsovc v razredu pa to zna. Tam se začne praktično slabšati njegova samopodoba. Ugotavljate pa, da današnji otroci nimajo tistih osnovnih realnih predstav o vsakdanjih stvareh zaradi takšnega načina življenja, kot ga imajo danes. Tako, otroci, veste, matematika je simbolni svet števil. Simboli so, tako kot so črke simboli in ravno to, ne, ko smo zdaj tuje učbenike pridobili tudi za te 6, 7 in 8 let stare otroke, recimo velikokrat naredim poskus in tam pokažem eno učilo in potem takole dam številke, ne, in staršem rečem, dejte poiskati zdaj ustrezno številko. Pa gledajo, pa ne gre. Seveda ne gre, ker sem jim dala korejske številke. Vidite, pravim, takole lahko otrok ne vidi, kaj pomeni ena, dve, tri in tako naprej. Te izkušnje so pa zaradi spremenjenega načina življenja. Ne? Se je narisana tehtnica v učbeniku. Sam, če otrok te tehtnice še nikoli zares ni videl. Kako naj on ve, kako zdaj to funkcionira? In cel kup teh stvari je, ko otrok nima več, ta prvo mora biti količinska predstava, na to je lahko simbol. Ugotavljate, da doseganje učnih ciljev pri matematiki pada, da je nizko in da še pada, da znanje računstva izginja in da je neutrjena snov, ki povzroča hude težave. Zakaj mislite, da je tako? Ja, to se pravi, zdaj ti rezultati okrog NPZ-jev, ne, teh 50%, ne, v šestih in v devetih razredih, imajo vedno v javnosti in z inštitucij svoje razlage, ne, da jih ne jemljajo dovolj resno. Skratka, mi se s temi stvarmi, to so javni podatki, mi se s temi stvarmi ne ukvarjamo, mi se ukvarjamo mogoče s temi dejstvi, ki jih pa tudi te mednarodne raziskave kažejo, da predvsem izginjajo števila in algebra. Recimo ti razni diagrami, stojni en diagram, in kol ne vem, če smo kdaj slišali za Venov diagram, pa Karolov diagram, pa ne vem, 115 različnih načinov grafičnih prikazov, tle so otroci dobri. Dobri so pri razvrščanju. Recimo, poznate primer, otrok stopi v trgovino, ne, v trenutku vidi, aha, tamle je pa tale jogurt nov.
ker ima narisanega medvedka, prej ga pa ni bilo. To se pravi, izredno so se jim povečale te sposobnosti hitrega prepoznavanja, pri tem pa števila kot simboli in pa rutina okrog računanja, da zna hitro in spretno poštevanko, da je zna v polnoči, da zna hitro do 10 ni problem, ali pa že tudi za nekatere. Ko pa zmanjka prstov, je pa to do 20. In če otrok hitro in spretno ne računa do 20, povejte mi, kako bo računal do 100. Povejte mi, kako bo računal do 1000. Naredimo en tak zelo imeniten poskus, ne, je žal, da nisem danes kockic prinesla, ne, damo kocke in napišemo število 16. In rečemo majhnemu otroku, dej zdaj, jaz bom tole nastavil in mu odštejemo 6 kock. No, ti dej pa tole nastavi. A veste, kaj otrok postavi? Eno kocko, ne 10. Če smo ga učili, da je to ena, da je to ena, da je to ena. Zdaj pa kar na enkrat 1 10. In to so težke stvari. To so bile od nekdaj težke stvari. In tudi za te bolj bistre in hitre otroke, bolj razgledane otroke, ni to nič lažje. Prej ste omenili, da je portal SOS Šola nekako sestavljen iz 2 delov. Ja. Pa bi šla zdaj malo v globino. Kako je vse skupaj nastajalo, kako ste to preizkušali in zdaj, ko je izdelek zunaj, kaj ponuja otrokom in staršem? Pa greva kar lepo po vrsti. Ja, to se pravi, nastajalo je 2 leti. Mislim, 2 leti je že zunaj. Je že zunaj, imamo ta portal. Nastajalo je pa 15 let. To je zdaj seštevek vseh teh informacij, ker človek recimo potem začne zelo različno razmišljati. Ne? A so to problemi samo v določenem okolju, ali samo v enem razredu, ali cel kup dilem je. Ne? In predvsem pa recimo, ko smo šli raziskovati te vzroke, zakaj je nastalo, Katarina vedno reče, ne, to je kot pomaranča, zdaj vidimo, da problem je, ker zagotovo nobeden od nas ne more biti zadovoljen, če otrok piše NPZ 50%, pa čeprav še nima ponderja, čeprav še nima neke teže v skupnem seštevku, ampak ugotovili smo, problem je, kot neka pomaranča. In ko začneš to pomarančo lupt, padejo krhli ven. In potem smo šli takole po vrst gledati, ja, kaj zdaj je vse v teh krhlih, ne? In je recimo prva prelomnica je bila, da je razlika v starosti otroka, ki se vpiše v prvi razred, je najmlajši otrok 5 let in 8 mesecev, to je tisti, ki ima 30. decembra rojstni dan, tisti, ki ga ima pa 1. januarja v koledarskem letu, je pa 6 let pa 8 mesecev. Celo koledarsko leto je razlika. Ja, kaj pa med 2 in 3 leta starim otrokom? A tem pa razumemo, da eden že hodi, eden še ne, eden govori, eden še ne in tako naprej. A tle pa kar vseeno. Potem rečejo nekateri starši, ja, pa se so na mene tudi dali 6. Ja, ampak je bil aprilski, je bil pogojnik in je bil izbran. No, skratka, to smo rekli, to je že nekaj. Ne? Potem smo šli gledati učne načrte za 8-letko in smo primerjali z 9-letko. In smo videli, da je zdaj kar naenkrat, torej otrok 1 leto mlajši in kar naenkrat do 20. To se pravi, ta huda desetica, ta prehod čez desetico, to je za nekatere otroke katastrofa. Ampak to se je zdaj še pomaknilo. To se pravi, kar naprej se nekaj pomika zdaj navzdol. In seveda se tega, zdaj pa še tako, ne, matematika je, pa smo šli gledati učne načrte. V prvem razredu 4 ure, v drugem razredu 4 ure, v tretjem razredu vsak dan, v četrtem razredu vsak dan. Vsak dan otrok, ki mu tam ena snov povzroča težave, gre v šolo in ima stres. Zdaj pa, če pa še tako pogledamo, ne, mi smo apsolutno na strani staršev in učiteljev. Da ne bi kdo razumel, da mi zdaj mislimo, da kdo ne naredi svojega dela. Pa kaj boš naredil? Kot starš boš naredil največ, kar lahko, najboljše, kar lahko, ker imaš otroka na svetu najraj. Učitelj bo naredil vse tisto, kar mu predpišejo, ampak moramo razumeti, da ima učitelj zdaj teh 20 otrok, ki so šopek pestrosti. Eni že pri 4 letih berejo, eni skratka, in da se učitelj ukvarja z vsemi predmeti, ne samo z matematiko. Jaz se točno, čeprav sem ljubitelj matematike, zavedam, da je matematika samo en delček. Tudi čevlje treba znati zavezati.
pa treba se umiriti, pa treba se usediti, pa treba je malco pojesti. Pa. Vse to ima učitelj. Da ne govorimo tudi o starših. In zdaj tle not ta matematika vsak dan, ki lahko podre samo podobo otroka. Ker zdaj nekako v naši družbi je pač tako, da ima matematika izjemno veliko težo in tako nekako razvrščamo otroke. Ne? Tist, ko mu matematika gre brihten zunga, pa že nekaj bo. Pa sploh ni res, da je tako. Mogoče samo na enem delčku, mal premlad ali pa nekaj ni razumel, se to popravi, nekako dopolni in zadeva gre lahko normalno naprej. Kar nekaj stvari ste o portalu SOS Šola danes že povedali. Starši, ki imamo otroke, razmišljamo o tem, kako mu pomagati, na kak način. Tisti, ki še ne poznajo dobro tega portala in ne vedo, katere so njegove prednosti, kako bi čisto od začetka razložili, kako s portalom SOS Šola otroku pomagati? Običajno naredimo tako, ne, zagotovo je največ vredna živa beseda. In mi takrat, ko naredimo delavnice za otroke, paralelno teče tudi razlaga uporabe portala za starše. To se pravi, da mi ne pomagamo samo otrokom, ampak tudi staršu, da se znajde znotraj tega. Mi imamo nekih 640 prijav na portalu, je pa res, da nimamo povratnih informacij še. Ne? To se pravi, če so prijavljeni, najbrž to uporabljajo, ni pa zdaj, se veste, človek ne rad kaj napiše ali pa kaj tazga, predvsem pa takrat, kadar problem reši, se nekako oddahne in je to edino, ne da povratne informacije nazaj. Tako da kar zvemo od učencev, kar zvemo od tako po ustnem izročilu, ne, so ljudje zadovoljni s tem. Ne. Tako da kaj, kakšnih hudih analiz pa nismo delali, ne, ker to je, kakorkoli obračate, mi nismo od nikogar financirani, mi nismo, to je zdaj izključno, jaz bom rekla, podpora mojih sinov pa moje entuzijastično delo, ne, da smo do sem sploh prišli. Ne. Ko zaznamo pri svojem otroku neko težavo ali pa iz radovednosti, dostopimo do portala. Kako pa naprej? Potem se pravim, tako sem rekla, stiskate list na tisto učno vsebino, potem otrok to reši in vi lahko za vsako nalogo posebej vidite, to obvlada, tlele se mu je ustavil, to se pravi za vsako nalogo na listu. Na tisto temo, potem je pa to zdaj prijava na tist strani za starše, tam pa lahko bolj poglobljeno preberete, kako mu lahko pomagate. Tudi postopke. Tudi recimo, ne vem, časih smo, a veste, mene je šokirala recimo zadeva v ameriške učbenike sem gledala. Ne? Gledala sem ameriške, iranske, japonske, mislim, z 80-ih imamo iz 14-ih držav in recimo kako konkreten primer, seštevanje dvomestnih števil, deva reč, 37 plus 41, ne, vodoravno. Ti naši otroci izredno dolgo vodoravno seštevajo. Vi imate v spominu zagotovo s podpisovanjem. Tok plus tok, pa črta v spodi, pa ena dalje, pa tako naprej. In jaz sem šla gledat, ja pa, a je res treba, da te otroke toliko mučimo s tem vodoravnim? On mora imeti zelo razčiščen, kaj je enica, kaj je desetica, kaj mora skup, da ne govorim, da če gre še čez deset. Ampak v Ameriki recimo že enomestna števila pokažejo tako ali pa tako. To se pravi, ali vodoravno, tri kepce sladoleda plus dve kepci sladoleda, ali pa takole. Pa črta spodaj in potem samo gradijo ta sistem naprej. Tako da to je zdaj didaktika matematike. Ne? Ali zdaj ena pot za enega otroka lažja, ali bi bilo za večino otrok lažje, če bi začel s tem podpisovanjem tako, kot smo včasih. Ne vem, to je stvar stroke. Mi smo samo to skup zložili, pa smo gledali, kaj se zdaj dogaja. Ste pa v neki fazi izvedli pilotni projekt v zasavskih oziroma trboveljskih osnovnih šolah. Ja, moram reči, da smo bili zelo ponosni, da smo dobili za prvo junijsko nagrado županje, ki je pripoznala naš projekt za to, da nam je omogočila dostop. Dobili smo nagrado, seveda česar smo bili zelo veseli in ponosni. Še bolj smo bili pa ponosni, da smo v trboveljskih šolah lahko po 2 uri predstavili učiteljem prvih 3 razredov, naše delo, kaj smo ugotovili in z temi licencami, ki so jih na ta način pridobili učitelji, tudi vsi dostopajo do teh strani za staršev.
Še bolj ljubo nam je bilo pa, da so nas pa potem učitelji povabili v okviru, ne vem, naravoslovnih dni ali česa, da sem šla v razred z našim kočke imamo, ne, za mirjenje, in sem šla s tehnico, z medvedki, z kilskimi utežmi, z rižem, sladkorjem in tako naprej v razred in smo 2 uri, če bi te slike videli, uživali z otroki. In jaz mislim, da je to tisto, kar ta otrok, ki je držal v rokah 1 kilogramsko utež, si bo za večno zapomnil, kaj je 1 kilogram. Tisto ta staro utež še. Tako da, se pravim, izkušnja, ne? Izkušnja in takrat, ko otrok začuti, da se pravzaprav igra, si zapomne bistveno več, kot če tam nekje na listu praska nekaj števila. Ja, in mogoče bi od tu izhajala naprej. V 21. stoletju ves čas poslušamo, kako je treba otroke motivirati za določeno stvar, jih spodbuditi in prikazati stvari na njim prijazen način. Kako bi to komentirali v povezavi z matematiko? Veste, ta prijazen način je, ne vem, ne, šola, kakorkoli obračate, šola ne more biti ne vem kako prijazna. Matematika, kakorkoli obračate, je trdo delo. Mehanika, ki sem jo celo življenje učila, ne, to je tako trdo delo. Ne. Sam jaz sem zmeram rekla, lahko se imamo pa luštni. Ne. Lahko se imamo pa luštni. In takrat, ko ti otroku pokažeš smisel, zakaj pravzaprav, kako sva z enim fantkom, mava toliko časa, da povem to zgodbo, ne, je, mena mamica me pokliče pa prav, nekaj je narobe prav. Zvečer je začel pop gudernat, ki je imel red prej matematiko, same petke je začel zvečer gudernat, da zdaj pa to brez veze, da on se pa pihlu poštevanke ne bo. Prav, jaz moram nekaj narediti, tu ni za poslušati več. Ne? In potem, jaz nekaj pripel ga k meni, pride gor, ne? Lušen, vsi ti otroci, ko pridejo sem k nam, so prvi hip zadržani, ne? Potem je pa to tako imenitno vzvalovi, zaradi tega, ker je ta naša učilnica čisten ta tret poligon. To zdaj niso ne starši doma, ne učitelji v šoli, ampak neki med igralnico, seveda je pa zadej strogo podprto z matematiko, ki jo niti ne čutijo. No, in ta fantek potem, ne, sem jaz rekla, ja pa daj povej, pa kaj pa to? Je rekel, sem moram piflat. Je rekel, je se pa matematike že nam piflo. In potem je nastalo z njegovo pomočjo čudovito učilo. Sem rekel, kje pa ti doma? Je rekel, stolpnic. Kjer nam nadstropju pa stanuješ? Je rekel, 6. Sem rekla, pa kaj zdaj ti? A hodiš peš ali hodiš ali se voziš z liftom? Ne, ne, je rekel, z liftom. A ja, sem rekla, je imel pa poštevanko števila 4. To se pravi, to je bilo na koncu 2. razreda. Zdaj se mi že malo mešajo ti učenci pa razredi. No, in potem jaz narišem stopnice, 4, pa 4, pa 4, pa do 6. nadstropja, ne, rišemo to, ne, in sem rekla, no, zdaj jih pa štej, zdaj pet pa ti peš, 4 plus 4 je 8, plus 4 je 12, plus 4 je že 16, plus 4, ne, gremo naprej, ne. In sva ugotovila, če se bo pa na pamet napiflo poštevanko, bo pa to cik, z liftom šel gor in bo to 4×6, 24. Ne, da bi zdaj to počasi sešteval. In meni je bila ta ideja tako všeč, ne, in smo pa takoj naredili, ne, v okviru DVSofta gor, ki znajo narediti tudi z aluminija učila in sva s Petkovim Boštjanom že skup delala. Zdaj, kaj Boštjan stolpnico rabim in to veš kjero? Uno, 7×8. 7×8 je poštevanka, ki dela največ težav. In so mi naredili sanjsko stolpnico, ki ima 8 nadstropij po 7 stopnic, potem je tako zadej plošča, ki jo nazadnje odgrnemo in se vidi, ne, če bi pa počas seštevil, a veste, koliko je že 7 plus 7 plus 7 plus 7 plus 7, pa pozabiš, a si 6-krat rekel, ali si 7-krat. In pa lift na roke imamo. In ko pride 7×8 je 56, pritisne na rdečo tipko in se mu pokaže 56. Veste, kaj je pravilo? Pravilo je, da v bistvu poštevanka nadomešča seštevanje in da pač nekatere stvari moraš na pamet znati zato, da si hitrejši. In potem smo napisali, poštevam, ko se piflam zato, ker se raje vozim z liftom. Da vi vidite odzive otrok, ko sem to nesla v razred. Sem videl, da je poštevanka pomembna. In tako naprej. Ne? To se pravi, otrok mora zvedeti, zakaj se mora zdaj to kar naenkrat piflati. Prej je on to vse tako naredil, ne? Zdaj pa kar naenkrat je na pesenca. In tako naprej. Tako uživamo.
Na portalu je zdaj podprto prvo triletje. Ja. Lahko rečemo, da so v prvem triletju dosežene osnove za nadaljno matematiko? Absolutno. Če ne gre hitro in spretno računanje do 20, ne bo šlo do 100, ne bo šlo do 1000, večne težave bodo. Če se ne osvoji mestna vrednost števila, to se pravi za nulo imamo, ne? Sem malo pozabila že, kako... Bom pa spomnila, v glavnem, kje stoji kakšna števka, zdaj rečemo po ta novem, ne? In koliko je vredna ta števka, ne? Ničla ne ve, pozabila sem. No, v glavnem, če se ne osvoji recimo v drugem razredu meter, kilogram, kako bo potem v nadaljevanju, ko mora to že vse znati, nadaljeval? To se pravi, absolutno so temeljne stvari v prvih treh razredih. In vam povem, če bi recimo v Zasavju se odločili, da bi rekli, da bi bil cilj, šolski cilj, domač cilj, sej domači morajo pomagati pri utrjevanju poštevanke. Brez domačega dela ni bilo ne v naši dobi, ne v vaši dobi, v nobeni dobi ne gre brez domačega dela. Mene je stara mama preganjala, kadar me je videla s poštevanko. Ne? Če bi recimo dosegli v Zasavju naši zasavski šolarji pa na začetku četrtega razreda znajo vsi dobro poštevanko, ta glavni cari bi bili. Ker to so tudi na fakulteti težave. Ne? Sam na fakulteti ne vejo, kdaj se je zdaj to vtihotapljeno. Vse, ko pridete, lahko za delo vprašati, vas vprašajo poštevanko. Velikokrat, ko se s kom pogovarjamo, je videti, da je matematika ena izmed glavnih težav, pa naj bo to osnovna šola, srednja šola, fakulteta. Če zdaj povežete s svojimi dolgoletnimi pedagoškimi izkušnjami, z vsem strokovnim znanjem, ki ga imate, z vsemi knjigami in članki, ki ste jih prebrali, zakaj je matematika težava? Ne vem, zakaj. Moram reči, da nimam odgovora. Enim je pač to položeno v zibelko, za nekatere se pa nekako ta pot, ti didaktični principi, ki so v veljavi, niso pravi. Niso pravi glede na učni tip otroka. Če tle lahko še eno zgodbico povem, en fantek v šestem razredu je rekla mamica, umrli bomo od tega, drglaj samo to poštevanko naprej in nazaj in ne gre. Fantek komunikativen, znal je ogromno stvari in potem je Katarina najdla način zanjega, je rekla, Filip, ti pa rad nastopaš, a ne, v gledališču, ja, je rekel, ne. Je rekla, kako bi pa ti, kjera poštevam, kaj pa težka, je rekel 7x8, ne, ta slavna 7x8, ne. Je rekla, kako bi pa ti to povedal, če bi bil medved. Ta fant je takole vstal iz stola, je rekel, 7x8 je 56. Je rekla, je še kjera težka, je rekel, ja, 7x7, tudi nikoli ne vem, koliko je, ne. In je rekla, kako bi pa to povedal, če bi v miška? 7x7 je 49. In je imel ti dve poštevanke v glavi. To se pravi, pot je treba najdeti. Ne? Sam tle, lejte, tle učitelj ne more za vsakega otroka poti najdeti. Ne? In tle je samo včasih niso nič. Včasih so, kaj so delali? Zapirali so jih v šolo, podaljšano, sramota je bila za učenca, da ga je trošica napifljala tisto poštevanko, dokler ni znal. Ne? So možnosti, ne, so možnosti. Se vam zdi, da smo starši do otrok preveč zaščitniški, da jih premalo usmerjamo v to, da brez nič ni nič? Ne znam povedati, zakaj je nastal ta razkorak. Ne znam povedati, po eni strani jih zavijamo preveč v vato in nekako ne znamo, to sem v Krpanovem zvezku napisala, ko sem šla pred 13 leti v pokoj, počakati za ta drugim ovinkom. Da se potrudi sam, da nekaj sam naredi, mi smo pa za vsak slučaj tam, da ga bomo ujeli, če se kaj naredi. Ampak mislim, da niti ne toliko starši, ampak zaradi te naglice. Dej hit, čez 5 minut imaš to, čez 5 minut imaš to, čez... Ne, in potem zato, da je to vse narejeno in zadoščeno in da ne dobiš zjutri tistih rdečih kavk, ne, not v zvezku, ne. Hitiš in otroku ne pstiš dihat, ne. Zaradi tega, ker je ta časovni pritisk in na starše in na učitelje, da o otrocih ne govorim prevelik. Jaz mislim, zdaj bom rekla nekaj bogokletnega, zrešte ven iz vdaje, če se vam bo zdel,
Ampak jaz mislim, da bi mogli učitelji stavkati med drugim, ne, tudi za polovico manj učne snovi. Preveč je tega. Preveč je za učitelja, preveč je za otroka, preveč je za starša. In potem se v praksi hiti, ni pa utrjevanja, in napake se delajo ves čas. Najbrž ne toliko napake, kot luknja se veča. Tle se večja luknja. Matematika, kakorkoli obračate, so stopnice. Če tega ne boš znal, če ne boš vedel že, kaj je polovica, ja kakoš pa vedel, koliko je, ne vem, 3 polovice od 15. Ne vem, kako boš vedel, ali pa recimo od 16, da bo boljši račun. Ne? To se pravi, ni. Predpostavimo, da je otrok to obravnaval in da zna. In da zna kar za večno. Ne? Ampak se pravi, da je to pri skoraj vseh predmetih tako. Ne? Nekak se je pomakl. Iz srednje šole se je pomakl v osnovno, iz osnovne. Potem pa še to, da zdaj v bistvu pa vsaka naslednja garnitura učiteljev gleda prejšnjo, da nekaj ni dobro naredila. Ne? To se pravi, predmetna stopna se jim zdi, da na razredni niso dovolj naredili, razredna gleda vzgojitelje in tako naprej. No, to je pa čist moje osebno mnenje, ne? Pa moževo je tudi bilo. Ne? Takrat, ko so ukinili malo šolo, je nastal velik greh. No? Mala šola je nekako znivelirala to zadevo, da so približno otroci z enakimi izhodiščnimi položaji šli v šolo. Nič ni bilo narobe s tisto malo šolo. Ne? V sklopu projekta SOS šola ste omenili, organizirate tudi delavnice. To se mi zdi zelo zanimivo in praktično. Ja. Pa bi vas prosil, da nam celostno predstavite, zakaj gre, kaj tam počnete, kdo lahko pride zraven in kako je to videti. Ja, to se pravi, na začetku moram že povedati, glede na to, da nas je tukaj malo, da sem skoraj v trenutku sama, ne, s tem, ampak tle pomaga tudi Vilma koncilja, nesebično, mi smo vsi, kako se reče, penzionisti, prostovoljci ali kako, ne. Ja, ne, ampak mi vzamemo, največ smo ugotovili 4 otroke, ampak ti otroci so končan drugi razred ali pa potem končan tretji razred ali pa skratka z istimi izhodišči. No, takrat paralelno teče tudi za starše razlaga tega portala, to se pravi tudi staršev zaveščamo, da ne bojo pozorni, pa da je to težko, pa da tega otrok ne vidi. In seveda potem mi to 3 ure. To je zdaj mehen otrok. Vi morate vedeti, da je to mehen otrok. In mi 3 polne ure predelamo, kaj ne rečem. Na začetku gremo števili, ampak števila pri nas so frnikole, so kamenčki, so imenitno zadevo smo pogruntali za stotico, čisto unikatna, mislim, unikatna je v obliki, ki jo imamo 10 kozarčkov po 10 in 1 za razdret. Kar pomeni, da damo vse zamaške plastične bele v eno skledo in vsak otrok, torej za 4 komplete imamo vse narejen, vsak otrok sam našteje 10 zamaškov v steklen kozarček in zapre s pokrovčkom. Ampak potem tudi sam napiše na spodnjo stran, da je to 10 enic, na zgornjo stran pa, da je 1/10. Potem imamo zelene, rdeče, skratka barvaste pokrovčke, to mu pa enice predstavljajo. In imamo nalepkice gor. In potem točno vidiš, punčke bojo zbrale une nalepke, ki so rožice, fantje bojo zbrali tam, ki so živali in tako naprej. Ne? In potem s temi kozarčki se stavljamo 53. 5 kozarčkov, pa še v njih 3 pokrovčke zraven. Skratka, iščemo te didaktične, materialne didaktične poti. Čipolo ima zapakirane baterije v eni taki čudoviti plošči in so mi pol dal tiste baterije ven vzamejo. Ne? In je točno po 5 lukenc takole, 5×4, 20 in točno sem pokupila menda vse kitajske tiste frnikule, ne? Da mi to postavljamo noter. Veste, kaj se je čisto pozabilo? Štetje nazaj. To mislite, stari, sploh ne moramo predstavljati. Mi, ko recimo naštejemo 8 frnikul, potem je treba jih otrok vrača, ampak jih šteje nazaj. 8, 7, 6, 5. Človek ne jezi, se je bila fantastična igra v preteklosti, kjer smo 6 videli skozi premik
tiste figurice. Ne. Tako da, no, in potem po 3 urah, to se pravi prvo polovico časa grem jaz s temi števili noter, to je zdaj kar zelo koncentrirano delo, ne. Potem drugo polovico jih vzame pa Vilma, ne. Vilma pa to naredi cel šov iz merjenja, iz dolžin, iz tehtanja, iz... No in potem starši čakajo tam zunaj, imamo steklena vrata v tej učilnici, ne, in ti otroci nočejo iti še domov. Ti otroci bi še kar bili pri nas. Zakaj? Zato, ker je to igra. V resnici je pa zadaj zelo podprto z matematiko. Ampak z unim delom k ni merljiv. To se pravi z razumevanjem. Ne? Da otrok razume, da vidi tiste frnikole. Ne? Zelo imenitno zadevo smo za poštevanko najdel. A veste, kaj smo za poštevanko najdel? Ne? Od bombonjer, tiste plastične, ne? Kako se reče, tisto, ko odprete bombonjero, pa bombone ven, vzamete tista embalaža, ne, in imamo zdaj recimo 6x2, ne, 6x2, ali imamo pa 3x4 bombončke, ne, tiste, ki so lepo v vrstah, tiste lukence, ne, in potem to, ne. Potem enkrat naredimo stolpnico, enkrat naredimo hišo. A veste, da tudi za otroka 3x4 pa 4x3 je lahko problem. In mi starši rečemo, ali starejši rečemo, ja, kako tu ne vidiš, se to je pa glih toliko. Ne vidi. Ne vidi. Projekt SOS Šola je zdaj že toliko star, da imate že s tem veliko izkušenj in imate tudi kar nekaj uporabnikov na spletu, kot ste omenili. Kak je pa odziv strokovne javnosti? Na projekt ste že na več koncih predstavili. Imate kakšne povratne informacije? Veste kako? Takrat, ko smo dobili nagrado, ne, županje, ne, smo potem naslednji dan imeli obisk na ministrstvu, ne, pri takratni ministrici Brenčičevi. Jaz sem seveda imela v fasciklu, tako kot imam vedno vse pripravljeno, argumentirano, in tako naprej. Ne. To je zelo veliko, kako bi rekla, odobravanja, ja, kar delite naprej, dajte pogledati, če pašejo v kakšen projekt in seveda potem noben projekt ne pašeš. Inovacija ne paše v noben projekt, zato ker je tukaj nova, da ben šimel ni narejen. Ne? Ni prva točka, druga točka, če si ti čist na nov neki postavil. Ne? No, potem smo se prijavili na dneve, kaj je že bilo tlele v Rimskih toplicah, tudi šolske, zavod za šolstvo je organiziral, pa smo predstavili to zadevo, pa smo napisali, pa smo dobili pismo nazaj, da nek tukaj gremo se naprej, da če bojo ok, da če bomo še delali naprej, da nas bojo podprli, ampak za kaj pa seveda nismo bili te pravne. Tako da, lejte, jaz... Kaj ne rečem, jaz sem drug let stara 70 let. Jaz imam premalj časa, da bi se s temi inštitucijami bodla. Jaz, če lahko pomagam staršem, če lahko pomagam otroku, če lahko takole odstremo to tančico, da bojo starši razumeli, kdaj je treba že to prepoznati težave. Ne už, veste, kdaj se lomi ta matematika? Ta matematika se lomi prvič v 4. razredu, takrat padajo ocene 3, cvak. Kaj je zdaj to kar naenkrat? Niso zaznali prej, seveda niso zaznali starši, če se še s črkami ukvarjajo. Veliko, nekateri ne, ampak veliko. Pa potem v 6. pade, začnejo padati šusi. Snovi je ogromno, to je zdaj, sam gledaš. Ne? In zato pravimo, dejte do 3. razreda, dejte paziti, če slučajno so že tle težave, dejte preštevati. Zadnje še je tako lušene nočka rekel, je rekel, a veš, da štejemo doma? A res, sem rekla, fajn, ta malo še niti v šolo ne hoti. Je rekel, 250 orehov, ko sva orehe pobirala. To je tisto, ne? Kjer lahko pravočasno otroku, ne vem, to simboliko približamo. V projektu SOS Šola ste združili svoje izkušnje in zdaj ste ponosni na ta izdelek, če se lahko tako izrazim, na ta program, na ta projekt. Kaj bo iz tega še nastalo? Veste, kaj se me najbolj dotakne? Najbolj se me dotakne otrok, ki mi napiše SMS. Pa piše, da je vesel. Pisala sem 4 in sem zelo vesela. Ali pa recimo, a veš, da imam že ta drugo petko. Najbolj pretresljiva od vseh teh zgodb je Božičkova zgodba. Smo jo tudi objavili v Juhantovem časopisu, ko je deklica imela 20 računov, dobila oceno nezadostno in sam račun je bil prav, ker je bilo pa to tik pred novoletnimi prazniki, je pa seveda učiteljica rekla, po novem letu boš pa vprašana. In ta deklica je Božičku napisala pismo. Na prvem mestu je bilo, rada bi znala računati. Rada bi te enkrat videla.
Božička, rada bi, da mi prineseš kocke. Ta mamica je bila tako obupana, da me tako na cest videla, je rekla, se vi res ukvarjate z matematiko? Ne, sem rekla, res ne. In mi jo je pripeljala v teh novoletnih počitnicah dvakrat. In ta deklica je po novem letu dobila 4 in ona krasno riše. Krasno riše in mi je potem poslala na koncu leta, je rekla, veš, Alenka, imam matematiko 4, poštevanko znam pa za 5. To je neprecenljivo. To zdaj, na kaj smo ponosni? Na to smo ponosni. Ob koncu najnega prijetnega pogovora še informacija za tiste, ki jih zanima, kako tehnično priti do vašega portala. Ja, v glavnem ne grejo na portal. Ne grejo na portal, tudi jaz imam osebno Facebook, tudi tam se lahko prijavijo, tako da portal www.sos.si. Alenka Knez, zelo prijetno se je bilo pogovarjati o tej temi, ki ni marsikomu ljuba, vi jo naredite takšno, da je. Ja, hvala lepa za povabilo, še enkrat za priložnost, pa se pravim, starši pogumno, učitelji pogumno, otroci tudi. Mislim, da veliko krat lahko rešimo kakšno zadevo. Hvala vam za pogovor še enkrat in hvala vam, drage gledalke in gledalci, za pozornost. Inteligentne rešitve in zaščita. Moč. Inteligenten in učinkovit nadzor. Mednarodni koncern z 11 hčerinskimi podjetji po Evropi. S predstavništvi smo prisotni v več kot 60 državah. Razvoj kot ples. Korak za korakom snujemo rešitve in jih povezujemo v dovršene izdelke. Moč potrebuje nadzor.